Svetovalnica. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju. Lepo pozdravljeni v pravni svetovalnici. Z nami je odvetnica Mateja Maček. Lepo zdrav. Dobro jutro. Toliko vprašanj se je nabralo po pošti oziroma elektronski pošti, da bi pravzaprav lahko naredila, mislim, da eno ali pa celo dve oddaji samo s temi vprašanji. Drži, drži. Ampak vseeno imajo prednost tisti, ki bodo poklicali. 0-1-512-10-0-0 je naša telefonska številka. No, dokler ne dobimo klica, pa seveda gremo k vprašanjem po pošti. Takole piše poslušalec: osebni avto je bil poškodovan v prometni nesreči, na popravilu pri uradnem servisu proizvajalca ga popravljajo že več kot mesec dni. V tem času sem večkrat spraševal, kdaj bo popravilo končano, vendar nikoli nisem dobil konkretnega odgovora. Pravijo, da so rezervni deli naročeni, avto ni star niti eno leto, se pravi, rezervni deli bi morali biti zagotovljeni. Kljub temu na servisu ne znajo povedati, kdaj bo delo končano. Zanima me, kakšna pravna sredstva lahko uporabim in po kakšnem času, da lahko dobim vsaj nadomestni avto. No, tukaj nam manjka kar nekaj podatkov, da bi lahko ustrezno odgovorili na to vprašanje, predvsem pa nimamo podatka, iz katere police pravzaprav se bo krilo popravljanje tega vozila. Če gre za prometno nesrečo, ki je povzročil škodo lastnik vozila, potem gre to iz njegove zavarovalne police in tam je jasno razvidno, zdaj, ker gre tukaj za pravzaprav novo vozilo, za nov avto, je celo sklepan, da je zelo verjetno, da imajo kasko zavarovanje in v polnem kasku seveda pripada človeku tudi nadomesten avto. To pa je spet odvisno od te zavarovalne police. In enako velja tudi pri polici iz osnovnega zavarovanja, pač treba je pogledati, pod kakšnimi pogoji lahko to uveljavljaš. Tako da prva stvar, kaj se je treba pač pozanimati, seveda pa roki, ki veljajo sicer v garancijskem roku, pa ne veljajo za in ne zavizujejo proizvajalca oziroma njegovega pooblaščenega servisa, tako kot kadar gre za uveljavljanje neke garancije. Je pa splošno znano, saj jaz se zdaj že kar nekajkrat sem pač ujela to informacijo, da so težave za dobavo rezervnih delov. Tako da tukaj je težko zdaj s prstom kazati, kdo je kriv, ampak vsekakor pa, kar se tiče nadomestnega avtomobila, je treba pogledati, sej lahko, da ima lastnik tega vozila, ki je v popravilu že osnovni svoji polici pravico do nadomestnega avta, pa to niti ne ve in tega ne uveljavlja. In bi mu ga morali pravzaprav na servisu ponuditi? Ne, zahtevati moraš, nič, če niso dolžni ponuditi. Ti moraš vedeti, kakšne pravice imaš. Ne? In tudi ni nujno, da mu servis to more ponuditi. Ne? Zavarovalnica odloči, kje lahko dobiš nadomestni avto. Med splošnimi pogoji zavarovalnice imajo pa različne pogoje. Ne? Ponavadi je tist, da servis zagotavlja tudi nadomestna vozila, ni pa nujno. Ne? Dobro, hvala lepa za tale odgovor. Z nečakinjo sva dedni upravičenki po mojem pokojnem bratu oziroma stricu. Brat ni imel potomcev, pred smrtjo je napisal poroko, ki se ne nanaša na naju. Z oporoko se z nečakinjo v celoti strinjava, zato se zapuščinske obravnave niti ne nameravava udeležiti. Na spletu sem videla, da v takem primeru za sodišče lahko napišemo tudi dedno izjavo, kako je s tem. Ja, v tem konkretnem primeru imamo situacijo, kjer je naša poslušalka in njena nečakinja zakonita dedinja po bratu, a ne, oziroma nečakinja po stricu, očitno pa nista oporočni dedini. Ne glede na to, da v oporoki pač seveda nista določeni kot dedini, je jasno, da je sodišče dolžno njiju kot zakoniti dedini vabiti in seznanjati pač kot stranke v postopku s tem, kar se pač mora seznanjati stranke pri v pač tem konkretnem zapuščinskem postopku. Res je, da je smiselno, da v bistvu
poslušalka in njena nečakinja, ki sta prejeli pač očitno že vabilo na zapuščinsko obravnavo ali pa pričakujeta, da bo to vabilo prišlo, da sodišče obvestita, da soglašata za oporoko oziroma da priznavata, da je oporoka pristna in pravna veljavna in seveda ne ena, ne druga nimata pa pravzaprav pravne podlage, da bi uveljavljali nujni delež, ker domnevam, da poslušalka ima svoje dohodke oziroma zagotovljeno svoje lastno preživljanje in enako nečak pa sploh nima pravice do nujnega deleža. Še enkrat lahko ponoviva, ker sva že veliko krat povedala, da krog nujni dedičev določa zakon in da brat ali sestra umrle osebe lahko uveljavlja nujni delež zgolj v izjemnem primeru in to je, da je trajno nesposoben za pridobitno dejavnost, za delo in da nima sredstvo za lastno preživljanje. Ne? Torej, če tako zelo poenostavljeno rečemo, to bi lahko bila zgolj oseba, ki ima nek handicap, ki pač zaradi nekih svojih lastnosti ni trajno sposobno na delo in recimo je in se preživlja z denarno socialno pomočjo. Tako da zato, da bo lahko zapuščinski postopek normalno tekel, pa res predlagam, da poslušalka njena nečakinja zapuščinskemu sodišču pošljajo izjavo, da oporoko priznavajo kot pristno in pravno veljavno, ker v nasprotnem primeru, zdaj odvisno kakšno vabilo bo, če bo sodišče jih pozvalo k izjasnitvi, pa ali tako odgovoriš in s tem podaš dedno izjavo, kar se tiče oporoke, ne pa kar se tiče dedovanja, ker se k dedovanju pač ne moreš priglaševati, ker nisi pač oporočni dedič, ker bo očitno dedovanje potekalo na podlagi oporoke. Spoštovani, piše poslušalka Veronika, zanima me, koliko davka plača prodajalec stanovanja v več stanovanski hiši, katere lastnik je in je bila vseljiva leta 2010, gradil je sam in je bila že prej v lasti, bila je hlev. Hvala za odgovor. Zdaj zadeva je taka, vsak prodajalec, ne glede na to, ali gre za stanovanje v večstanovanjski hiši, ali za njivo, ali za travnik, ali za kakšno drugo nepremičnino, je vedno pri prodaji najprej davek na promet z nepremičninami, ki je 2-odstoten. Torej, vsak prodajalec seveda ob prodaji plača 2-odstotni davek na promet z nepremičninami, pri čemer je zavezan za plačilo davka ob upoštevanju davčne zakonodaje prodajalec. Lahko pa se pogodbeni stranki dogovorita s pogodbo tudi drugače. Ampak zavezan za plačilo davka po zakonu pa je seveda prodajalec. Ker se pa tiče drugih davčin, jaz razumem, da tukaj najbrž poslušalka cilja na vprašanje, ali je v takem primeru, kot je opisan, potrebno tudi plačati kot rečemo kapitalski dobiček, kar je v resnici dohodnina iz dobička od kapitala pri odsvojitvi nepremičnine, pa je zdaj tukaj gospa je navedla, da je prodajalec gradil sam in da je bila nepremičnina že prej v njegovi lasti in da je postala vseljiva 2010. Sama vseljivost ni bistvena. Bistveno je, koliko časa je prodajalec lastnik. Če je prodajalec lastnik več kot 15 let nepremičnine, ki jo prodaja, tako imenovanega davka te dohodnine, kot sem povedala, to dolgo ime tega davka, torej niti ni treba napovedovati, ker je sedaj pač treba to vrstno davčno obveznost napovedovati zgolj v primeru, ko je prodajalec, lastnik nepremičnine manj kot 15 let. Pri čemer pa je verjetno to vprašanje ciljalo tudi na to, kar pač se ve, kadar prodajaš stanovanje ali enostanovansko ali dvostanovansko hišo, je pa lahko davčna olajšava, če v tem stanovanju dejansko bivaš ali pa v tej hiši, torej v tej nepremičnini, kot sem rekla, stanovanje ali eno
ali največ dvostanovansko hišo, dejansko imaš stalno bivališče prijavljeno in dejansko v njej bivaš, v takem primeru pa lahko uveljavljaš davčno olajšavo, napoved moraš dati, ampak uveljavljati davčno olajšavo, če si v tej hiši oziroma tej nepremičnini in stanovanju, enostanovanski ali dvostanovanski hiši, dejansko tudi živel 3 leta. Zato je treba vedeti, da to je olajšava, napoved je pa še zmeraj treba oddati, ampak potem seveda je ta davčna olajšava oziroma oprostitev upoštevana in davek ne bo odmerjen. Hvala lepa tudi za ta odgovor. Zdaj pa imava 2 telefona in sicer je najprej z nami Jožica iz Štajerske. Jožica, se slišimo. Ja, dober dan. Povejte. Zanima me, pri prodaji gozda recimo, a more lastnik obvestiti vse sosede, da prodaja, ali je dovolj, da samo da na razglas, da pač se prodaja? Gozd je potrebno prodajati po pravilih, ki veljajo za prodajo gozda, kjer je seveda objava nujno potrebna, torej objava ponudbe za prodajo mora biti na oglasni deski oziroma se jo poda pri pristojni upravni enoti, ki potem zadevo objavi na enotnem državnem portalu, kot tudi na svoji oglasni deski in na v glasni deski občine na območju, katere to gozdno zemljišče leži, nikakor pa ni potrebno, da prodajalec obvešča sosede. So pa sosedi oziroma tisti, ki imajo najbližji gozd, lahko predkupni upravičenci. Pa ne pomeni, prednost imajo kmetje? Ne, pri gozdu ne. A pri gozdu ne? Pri gozdu ima prednost tisti kupec, ki ima najbližje že svojo gozdno parcelo temu gozdu, ki je na prodaj. Aha, najlepša hvala. Prosim. Hvala lepa, Jožica, za vaše vprašanje. Lep pozdrav. Lojze iz Ljubljane je zdaj še z nami. Lojze, se slišimo? Se slišva, ja. Kar povejte? Dobar dan. Davek na dediščino imajo vprašanje. Ali imajo svojci po prvem kolenu, kot je zakonec otroci, kak davek, če je zakonec v DSO, se pravi v domu, in se oskrbnino plačuje sam iz pokojnine in invalidskega dodatka oziroma dodatka na postrežbo. Ali je kak davek? Na socialni službi so rekli, da je davek. Ne razumem, zato, kakšen ali davek. Ali zbirati račune ali ne, oskrbnik kot oskrbnik. Lejte, da... davka na socialno pomoč ni. Ne? Mislim, tukaj se zdaj mešajo določeni pojmi. Davek na dediščino je davek, ki ga odmeri pristojni davčni organ, kadar neka oseba podeduje premoženje, torej na podlagi nekega sklepa o dedovanju. Vendar pa dediči prvega dednega reda, to so zakonec in potomci, ne plačujejo davka na dediščino, zato ker je to davčna oprostitev. Tako enako davek na dediščino je enak davku na darila. Razlika pa je, recimo, če podeduješ nekaj po stricu ali teti, takrat pa seveda davek plačaš in je določena progresivna lestvica in enako potem ki je drugačna kot potem recimo za dediče tretjega dednega reda, to pa so recimo potomci starih staršev umrlega. Kar se pa tiče teh socialnih transferjev oziroma to pa je mogoče zdaj nejasno. V samem zapuščinskem postopku lahko občina, ki osebi, ki je sedaj že mrtva, seveda, ampak pred za v času življenja, pa je recimo doplačevala domsko oskrbo, v takem primeru seveda občina lahko to svojo terjatev priglasi in zahteva omejitev dedovanja. Ne samo, da to lahko naredi, to je dolžna narediti, ker kadar občina za svojega občana doplačuje domsko oskrbo, o tem odloča seveda z ustrezno odločbo pristojen center socialno delo, v takem primeru se potem občina za vsa ta plačila
priglasi v zapuščinskem postopku in zahteva omejitev dedovanja. To pomeni, da za znesek te dane pomoči, doplačil, ne dedujejo dediči, ampak deduje občina oziroma ne da deduje, ampak postane lastnica, razen če dediči seveda tega ne plačajo in potem dedujejo celotno dediščino. Tako da, nekaj dodam? Ja. Mi vse sami plačujemo in nismo še na tem odedovanju. Jaz sem soprog in skrbnik in moja prva prioriteta je skrb za ženo, ki obiskuje vsak dan in mi gre odveč delo, nimam časa zbirati račune za socialno službo. Namreč, če pa je davek... Gospod, vi mešate... Davek bi pa jaz to moral delati. Gospod, ne gre za davek. Očitno ste vi uradno svoji ženi postavljen kot skrbnik. Tako je. V takem primeru pa kot skrbnik ste dolžni Centru za socialno delo letno podajati poročilo o skrbi in razpolaganju s finančnimi sredstvi osebe, ki je pod skrbništvom. In to ni dave, gospod, vi mešate zadeve. Ne, socialna služba, pravnica mi je rekla, da je davek. Na kaj davek? Na dediščino. Pravi, zbirajte račune. Jaz sem rekel, jaz jih bom zbiral samo da ne bom dvakrat davka plačal. Verjemite mi, da pravnica na CSD-ju očitno nima pojma o davčnem pravu in kot mož, kar boste dedovali po svoji ženi, ne potrebujete račune zbirati. Račune morate zbirati, če morate dajati CSD-ju poročilo, sicer pa v bistvu davka za dediščino, ki jo boste enkrat v prihodnosti podedovali po vaši ženi, če se zakonodaja do takrat ne bo spremenila, ni in ga ne boste plačali. Dovolite, bi jaz samo še povdaril to, da meni ni, torej ne bom zbiral računčkov, ker vas sem imela itak eno denarnico pa ločene račune in ne bom račune iz trgovin pa to zbiral, bom jih pa prisiljen, če bi res bil davek, da ne bi pol državi dvakrat davk plačal. Razumete? Jaz ženo pokrivam, tudi doplačeval sem na začetku, nobenega problema, ampak če bi pa moral dvakrat davek plačati. Gospod, ne vem, o kjerem davku govorite. Še enkrat, davka na dediščino, če je dedič, sozakonec umrle osebe ali njegov potomec, ni. To je edina stvar, ki vam jo lahko žal povem in če pač lahko se pozanimate tudi na finančni upravi, vam sem prepričana, bojo na finančnem uradu znali povedati, da je zakonec in otroci ali pa vnuki so oproščeni plačila davka na dedičino, kot so tudi oproščeni plačila davka na darilo. Kakšen davek oziroma kakšna davčna zakonodaja pa bo nekoč v bodočnosti, takrat, ko bo prišlo do te situacije, pa jaz ne moram napovedovati, jaz lahko samo rečem, da sedaj davka ni in tudi ni nič slišati, da bi se to kaj spremenilo. Jaka iz Podbrezje je zdaj z nami. Jaka, dober dan. Ja, dober dan. Za gospod odvetnico bi mu eno vprašanje. Gre se pa za to, da je občina Naklo dela asfaltno cesto v moji parceli, a ne? In midva sva se z gospodom za gradbene zadeve dogovorila, ki bojo šli robniki, a ne? Dogovorila. In to je gospod podpisal, župan podpisal in poštemplal na občini, a ne? Ki bojo šli robniki ob asfaltni cesti, a ne? Ampak zdaj je problem, ker je gospod prišel, to je bilo par dni nazaj, da to ne vela več, da bi on, da ne bi tam dal menike, da bi to premaknil. Zdaj pa mene to zanima, a ta izjava, ta dogovor z občino velja ali ne velja? Seveda velja, dokler je podpisano velja in če ste se pač tako dogovorili, očitno pa, gospoda, lahko povem stavek do konca, če pa občina pač predlaga spremembo, bo ta sprememba mogoča samo, če boste vi s tem soglašali. Tako kot so se prvič dogovorili tudi za spremembo dogovora, je potrebno soglasje obeh strani. Hvala lepa. Je pa gotovo res, da občina v najslabšem primeru lahko
izvede razlastitveni postopek, ampak morate pa seveda, to jim je pa, če je že zadeva gradi se, je pa to seveda drugače. Jaz predlagam, da se dogovorite. Občino pa seveda nekaj, kar je podpisano, nedvomno zavezuje. Tako, to je bil odgovor za našega poslušalca Jaka, zdaj pa gremo naprej. Gospa Stanka, zanima jo, kakšen je postopek, ker želi sinu podariti stanovanje že za časa svojega življenja. Seveda, mati lahko svojemu sinu podari kadarkoli svoje nepremično premoženje, to je tudi stanovanje. Potrebno je skleniti darilno pogodbo, ker gre za nepremičnino, mora biti darilna pogodba seveda pisna. Potem, ko je pogodba podpisana, je potrebno izvesti davčni postopek. To sicer ne pomeni, da bo plačan davek, ampak davčni postopek pa je potrebno izvesti, to pomeni, da se pač pogodba priglasi skupaj z napovedjo davka na prejeto darilo in se na napovedi tudi izrecno označi uveljavljanje davčne olajšave oziroma oprostitve. Zaradi tega, ker je darovalec v tem konkretnem primeru, ker je darovalka mati obdarjenca, in potem seveda sledi še overitev pogodbe. Pogodba mora biti overjena in to gre za notarsko overitev pogodbe in potem je potrebno, da je posel speljan do konca, tudi upisana vložen zemljiškoknjižni predlog in izveden upis lastninske pravice obdarjenca v zemljiško knjigo, ker pogoj za pridobitev lastninske pravice na podlagi pravnega posla, torej na podlagi neke pogodbe, je, da se tudi ta pravni posel realizira v zemljiški knjigi. Hvala lepa za ta odgovor. Gremo še k vprašanju Jožeta iz Dolenjske. Oče je lastnik zaščitene kmetije, ima 5 otrok, 4 so izplačani in so podpisali izjavo odpovedi dedovanja, kmetijo bi prepisal na zeta. Zdaj pa ga zanima, kako bi zaščitil hčerko v primeru, da bi bilo v zakonu kaj narobe oziroma v primeru ločitve, kakšne so pravne možnosti. Predlagano mu je bilo, da kmetijo prepiše na hčerko, istočasno pa ona kmetijo podari možu. Ali je ta varianta primerna in v čem je prednosti variante, kako v tem primeru z davki? No, predvsem me čudi vprašanje, zakaj ne bi oče podaril hčerki pač kmetijo in bi na tej kmetiji pač gospodaril njen mož. To, a veste, lahko je on vodja kmetijskega gospodarstva napisan, ne glede na to, da je. Lahko je pri zaščiteni kmetiji, sta lahko lastnika tudi zakonca, ne? Lahko v bistvu oče podari kmetijo možu svoje hčerke in svoje hčerki vsakemu do ene polovice, ker zakonca sta lahko lastnika zaščitene kmetije. Sicer ni dopustno, da je več lastnikov, ker potem pač je za zaščiteno kmetijo je značilna tudi lastniška struktura, ampak zakonca ste lahko lastnika zaščitene kmetije. V nobenem primeru po teh ali varianta A ali B ali C, torej te dve varianti, ki sta tudi bili predlagani, torej če lastnik zaščitene kmetije podari kmetijo svojemu zetu, je ni davka. Če lastnik zaščitene kmetije podari kmetijo svoji hčerki, prav tako ni davka. Če lastnik zaščitene kmetije podari obema, torej zetu in hčerki, tudi ni davka. In če žena podari svojemu možu, tudi ni davka. Tako da, kadar gre za darila, med takimi osebami davčne obveznosti ni. Kaj je pa tisto najbolj primerno, je pa druga stvar. Ne? Zdaj, če hoče oče zaščititi svojo hčerko, jo najlažje zaščiti tako, da ji pač seveda prepiše kmetijo in je ona lastnica, na njej pa gospodari njen mož in je lahko tudi upisan v te različne kmetijske evidence kot nosilc kmetijske dejavnosti na kmetijskem gospodarstvu. Odlično. Zdaj pa mislim, da je z nami še ena poslušalka Jožica. Jožica, se slišimo? Ja, dobro jutro. Dobro jutro. Zdravljeni.
Jaz bi poprašala, moj mož je umor pred 10 leti, otroka sta se odpovedala, imam dva otroka, zdaj je to vse moje. Kako bi jaz to lahko, da bi obema otrokoma razdelila na polovico? Že za časa življenja ali po vaši smrti, gospa? Po moji smrti. Lejte, po vaši smrti, če želite, da vaša otroka, ki sta očitno edina dediča vaša, dedujeta že po samem zakonu, boste dedovala vsake eno polovico, tudi če ne boste napisala oporoke. Če pa boste vi napisala oporoko in boste tudi določila, kaj bi kdo dobil oziroma kako drugače, pa seveda to lahko zelo enostavno naredite s tem, da napišete oporoko, da za oporoko določite, kaj naj se dogaja z vašim, vašim premoženjem po vaši smrti. Pa bi pa samo še vprašala, a boste tudi njima morala davk še enkrat plačati, tako kot sem jaz plačala po možu? Gospa, davka po možu niste plačala, plačala ste zgolj za puščinsko takso. Aha. A tukaj tako, ljudje mešajo, ne? Zapuščinska taksa tako. Je taksa, ki se plača, sodna taksa, ki jo pač odmeri sodišče in se plača v zapuščinskem postopku in je enaka, ne glede na to, po komu deduješ in je odvisna od višine vrednosti premoženja umrle osebe. Zato vedno v zapuščinskem postopku sodišče sprašuje tudi po stroških pogreba, ureditve groba, zato ker se te stroški od vrednosti premoženja odštevajo in se sodna taksa za zapuščino odmerja od čiste vrednosti zapuščine. In to ni davek. To je sodna taksa in to sodno takso boste seveda vaša otroka morala plačati. Vendar je pa ta pomemben podatek to, da kadar gre za dedovanje nepremičnin, se izvedba spremembe lastništva na podlagi sklepa o dedovanju izvrši po uradni dolžnosti brez plačevanja kakršnih koli stroškov ali zemljiškoknjižne takse. Ker če je darilna pogodba, je recimo za časa življenja, je potrebno vložiti zemljiškoknjižni predlog in je treba plačati tudi takso za vpis v zemljiško knjigo. Pri vknjižbi lastninske pravice na podlagi sklepa o dedovanju tega ni stroškov vložitve zemljiškoknjižnega predloga, ker to opravi sodišče po uradni dolžnosti in je tudi takse prosto. Davka, kar je pa nekaj drugega kot taksa, pa v primeru, da otroci dedujejo po starših, ni. Hvala lepa, Jožica, srečno. Srečno. Še poslušalko Romano imamo na zvezi, zelo na hitro bomo morali upraviti. Romana, se slišimo? Se slišimo, ja. Ja, povejte. Podedovali smo 5000 kvadratnih metrov gozda, dedičev nas je pa 15, štirje med njimi so že umrli. In to že pred 30 leti. Kam ne grem, da uredim to, da to zemljo prodamo, zemljišče? Ja, prva stvar, ki je, če želite prodati, morate prodajati vsi lastniki. Če imate vmes tri mrtve lastnike, morate najprej poskrbeti, da bo pristojno sodišče odločilo o tem, kdo deduje ta njihov solastninski delež, ki ga imajo te mrtve osebe. Glede na to, da ste omenila, da so že zelo dolgo mrtve, bi pravzaprav v teh, je treba, je očitno, če ni zadeva v zemljiški knjigi urejena v smislu tega, da zdaj pač je nekdo drug, njihovi dediči upisan kot lastniki, v takem primeru očitno se o tem solastninskem deležu na te gozdu, kjer vas je toliko lastnikov, ni odločalo in je najprej potrebno izposlovati ali izdajo dodatnega sklepa o dedovanju, tako da boste imeli vse žive lastnike. Potem pa lahko te lastniki seveda skupaj to tudi prodajate. Soglasim, ne? Ja. Hvala, a to naj grem na sodišče? Gospa, lejte, tisti, ki so umrli, morate najprej neko kontakt vzpostaviti z njihovimi dediči, a ne? In oni... In potem oni ali pa vi predlagate izdajo dodatnega sklepa o dedovanju, ker jaz zdaj domnevam,
da pač preprosto njihovi dediči, ki so v teh zapuščinskih postopkih sodelovali, niti za to lastništvo tega solastniški delež na tej gozdni parceli niso vedli in zato tega niso navedli. Če bi se to dogajalo v zadnjih letih in če so te umrle osebe upisane za ustreznimi podatki v zemljiško knjigo, sodišče dan danes samo pogleda, ker je zemljiška knjiga elektronsko vodena in je to mogoče, v preteklosti pa to seveda ni se dalo. Ne? Ja, prav. Skratka, dobiti morate vse dediče in potem izjave njihove. In, ne izjave, najprej je da se strinjajo s prodajo, ne? Vsi se morajo strinjati s prodajo. Ne, ni treba izjave, vsi morajo skupaj prodajati, ni drugače, ne. Ali pa nekomu dati pooblastilo, da to prodajo izvede. Tako, naj bo to dovolj za današnje pravne zagate. Odvetnica Mateja Maček je bila z nami. Naj povem, da čez 14 dni, ko bi morale biti spet na sporedu pravne zagate, 20. marec je to, je to teden, ko bo potekal radijski misijon in bodo svetovalnice ob 8. uri nekako v znamenju radijskega misijona. Zato se bova midva spet slišala 3. aprila in takrat bo na sporedu naša naslednja oddaja. Če boste do takrat seveda poslali kakšno vprašanje, ga pošlite na svetovalnica@ognisce.si oziroma po pošti na naslov Radija Ognišče. Vam pa seveda hvala lepa za danes in vse dobro želim. Srečno. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.